Gorenjska obzorja. Na stežaj. Radio Sora vam dela družbo in čas je, da odpremo vrata naše radijske klepetalnice in v našem studiu pozdravimo pevca, kitarista, tekstopisca, skladatelja in producenta, pa gospoda, ki gradi mostove med njemu domačo in ljubo Gorenjsko ter Anglijo, kjer si je ustvaril kariero in dobil številne prijatelje. V veliko veselje mi je, da lahko v našem studiu danes pozdravim Aleksandra Meška. Dober dan, dobrodošli. Ja, kaj ne rečem? Hello. Kako ste? Ja, v redu, hvala lepa. Malo zgodaj za mene, ampak bo šlo. Bo. Glasba je tista, ki vam daje krila, ki vas spremlja že celo življenje od otroških let. Kaj tako čarobnega pa je v glasbi, da ste ji pravzaprav posvetili svoje življenje, čeprav ste za svoj poklic izbrali dve drugi področji, metalurgijo, pa tudi angleški jezik? Ja, tisto ni bila moja izbira drugače. Metalurgija je bila čist očetova iznajdba. Nisem pač takrat, verjetno tudi tukaj velja to, da oče reče, tam, ko sem jaz delal, boš tudi ti delal in si boš zaslužil za svojo družino in tako naprej. Ampak mene, bom tako povedal, jaz imam dve sestri. Ena, vedno rečem, ena je starejša, ena mlajša, ampak mlajša je 14 let starejša od mene. Starejša pa 18 let starejša. Tako da starejša je imela že otroke, ko sem se jaz trudil, malo za mano. Tako da sem bolj brat sestra z njenimi otroci, kot pa recimo z moja sestra. Jaz sem imel 3 mame, vedno tako razmišljam. Ampak, ko sem jaz odraščal, je moja mlajša sestra igrala klavir, je bila že v srednji šoli klavirja in je morala tudi pasti name, zato ker pač takrat sem jaz bil dojenček. In ko sem toliko zrasel, da je pač me lahko naložila v naročje, je ona mene imela v naročju in igrala klavir, preigravala Chopina, pa Mozarta, pa Bacha, pa tako naprej. Pa druge tiste hite, ki so takrat bili, to jaz govorim zdaj o 50 letih, tako kot naprimer I'm dancing in the rain, I'm singing, to so bile tiste pesmi recimo takrat, ali pa Somewhere over the rainbow. In jaz sem to poslušal brez da bi vedel, kaj poslušam, in gledal sem tipke, poslušal sem, kako pojejo, moje dve sestre sta peli. Tako da obe sta nehali z glasbo, jaz sem pa nadaljeval. To verjetno zato, ker sem užival zraven, ko sem odraščal, in to je bilo to. In tudi sami ste z veseljem sedli za klavir v glasbeni šoli, kjer ste začeli sicer z violino, potem pa se je zgodila ta magična ljubezen s kitaro. Jaz sem želel klavir, samo mi sestra ni dovolila, da bi klavir igral. Ona ga je zaklenila. In to zato, ker sem jaz hotel, jaz sem tolkel po tipkah. To je bil že v 50 letih, se je že rock'n'roll začel in takrat si moral ritmično delati, ne samo lepo preigravati stvari. In ona je videla, da jaz preveč tolčem po tipkah in rekla, ne boš ti igral mojega klavirja. Sicer jaz sem se znajdel in sem znal klavir odpreti brez ključa. In kadar nje ni bilo doma, sem to vse naredil in odpiral in igral tako po svoje. Violina je bila pa ideja mojih staršev, zaradi tega, ker so hoteli, so rekli, zdaj imamo eno dekle, ki igra klavir, zdaj bomo pa imeli enega fanta, ki igra violino. In so me poslali v šolo in tukaj v Škofji Loki veste, kakšna je razdalja med Žerovnico in Jesenicami. Tja sem jaz hodil v glasbeno šolo in to s kolesom. Po osnovni šoli, ko sem prišel domov, sem se lepo usedel na kolo, dal violino na hrbet in se odpravil na Jesenice, in to polet pozim. Tako da to ni bilo preveč, ni bilo preveč fajn za mene, da sem se mogel poganjati. Drugo, kar je bilo pa, mi je pa vzelo vso željo po violini, je bilo pa to, da prvo leto je bil samo solfeggio, se pravi samo teorija.
glasbena in nisi mogel noben nič odigrati. Noben ti ni pokazal, kako se odigra na planincah. Če bi mi pokazali, kako se na violino to odigra, bi bil vesel. Doma sem probaval, kako, ampak je vse škripal, violina žal nima, ne vem, ni kitara. In zato sem jo jaz obračal tako kot kitaro in iskal akorde po violini. Da, ja. Se je potem po ogledu filma The Young Ones zgodila tale usodna ljubezen? Je bil za to kriv bolj Cliff Richard in njegove sence ali že prej omenjeni rock'n'roll, ki ste ga z veseljem zaigrali tudi na klavir? No, v tem filmu sem jaz videl, kaj to sploh pomeni. Kaj pomeni glasba, recimo, ene nove generacije, govorim. Saj moje sestre, če rečem 14 let starejša od mene, se to ni toliko starej, ampak kljub temu ona je poslušala Franka Sinatra, pa te pevce te dobe. Jaz sem pa želel poslušati tisto, kar sem slišal na Radiu Luksemburg. To je bilo čisto nekaj drugega in ko sem pa gledal The Young Ones, nekateri so za mlade, je bil slovenski naslov tega filma, sem pa prvič videl električne kitare. Mislim, to je bilo tisto, kar in to rdeče električne kitare. In čist drug sound, drug način. In ko sem jaz tisti film videl, se spomnim, da sem šel dan iz filma, iz kina in sem najdel en kol, ki ga je nekdo zbil za ene ograje ven. In sem tisti kol nosil tako kot električno kitaro in do doma sem igral kitaro. Tako da to je bil, za mene je bil tisti preskok iz violine na kitaro. In sem potem mamo prosil, da mi prosim te, kup mi kitaro. Star sem bil pa, ne vem, 12-13 let mogoče. In je mama rekla, ne, to si boš pa zaslužil. In ste si jo, pridno ste na njo potem tudi vadili. Koliko časa ste potrebovali, da je na vaši kitari nastala tudi vaša prva pesem Krila? Ja, kot sem že povedal, sem že na violini iskal akorde. Se pravi, da sem najdel en način, kako prijeti kitaro in da je že nekaj zazvenelo. No? In ko sem prvo kitaro kupil v Ljubljani, se spomnim, sem šel iskat melodijo Mengeš, sem jo prinesel dam. To je bil en večer in pri meni doma moram povedati, no se je tukaj povsod isto, ampak pri meni doma z ene strani vidim Alpe, z druge strani pa vidim Karavanke. Se pravi, imam stol točno pred očmi, pa Triglav točno pred očmi. In je bil en lep večer, malo sem razmišljal, kaj bo zdaj z mano, a bom res šel meteorologijo študirati, in se mi ni zdelo prav fajn, ker nisem hotel, ne vem, železarna, ne vem, ni zvenel preveč dobro. In sem se usedel na okno in sem napisal mojo prvo pesem, ko sem kitaro prinesel domov. Se pravi, sploh nisem nič kaj dosti probaval in nastala je Krila. In v veliko veselje mi je, da jo bomo v temle jutru slišali tudi v živo. Dame in gospodje, Aleksander Mežek in njegova Krila. Prvič ob 8 zjutraj. Kadar jaz sem čisto sam, gledam, ko zahaja dan, ko se mislim mi podijo, kdo ve kje. Skozi okno zrem željo, da mi krila zrastejo, da zaplavam kakor ptica pod nebo.
Kril še dolgo ne dobim, naj si še tako želim. In vsak polet končal bi se slabo. Toda v upanju živim, da nekoč res poletim. Više kot oblaki so pod vidioko. Rože so zaspane vse, zdavnaj se povesile. Mene noč že nežno božan po očeh. V upanju zdaj sanja vse, čaka da se dan prične. Dan, ki večen bo za vse, ki to si želi. Rože so zaspane vse, zdavnaj se povesile. Mene noč že nežno boža po očeh. V upanju zdaj sanja vse, čaka da se dan prične. Dan, ki večen bo za vse. Dan, ki večen bo za vse. Dan, ki srečen bo za vse, ki to si želi. Ja, tole pa je jutro, ki si ga seveda lahko človek samo želi. Aleksander Mežek v živo, a takole nam je s pesmijo dal krila o tem, kaj vse njemu daje krila, kako je živeti med Londonom in domačo žirovnico, pa seveda tudi legendarni sivi poti, pa boste na naših valovih ujeli prav kmalu. Ostanite blizu. Na stežaj. Sorina radijska klepetalnica. Ja, takole smo poleteli s krili prvo pesmijo Aleksandra Mežka, ki nam dela družbo v naši radijski klepetalnici. Mi pa se bomo v nadaljevanju z veseljem sprehodili še po zanimivih zgodbah iz njegovega življenja. Zdaj, tale je bila prva, ki je nastala, potem smo oziroma so vas lahko kmalu slišali tudi v oddaji Pokaži, kaj znaš. Leta 1965 ste nastopili pred mikrofonom in pred širšo publiko. Kako se spominjate tega prvega nastopa? Pravzaprav sem to naredil zato, ker sem pač napisal to pesem in se mi je zdelo zanimivo, da lahko to tako brez težav pravzaprav pridem do ene pesmi, in sem potem nekje zasledil, da radio je vabil mlade pevce, karkoli, da pridejo v oddajo Pokaži, kaj znaš, in sem se prijavil in so me sprejeli in sem prišel in prvič bil pred mikrofonom, prvič sem bil pred publiko, prvič na radiju, prvi posnetek sem dobil in tako naprej. Tako, kar veliko se je zgodilo takrat. Je bila to ena taka dobra popotnica potem tudi za nadaljevanje vašega dela? Jaz sem to želel samo, meni je bilo vedno do tega, da imam eno izkušnjo. Se pravi, želel sem videti, kaj je to, kaj se dogaja, če prideš na radio, če stopiš pred publiko in tako naprej. In vse je bilo čisto lepo, ljudje so ploskali, niso me vrgli dol, niso žvižgali in tako naprej. Tako da, ja, v redu je bilo. 3 leta kasneje vas je potem odpeljala v Zagreb na koncert glasbene legende Cliffa Richarda. Tam pa se je zgodilo usodno povabilo v Anglijo. Kaj vam je kot takrat mlademu nadobudnemu glasbeniku pomenilo to glasbeno srečanje in pa povabilo Cindy Kent, da se jim pridružite pri ustvarjanju tam daleč stran? No,
začel še malo pred tem, jaz sem vedno nosil kitaro s seboj, od takrat naprej, ko sem jo pač dobil v roke in sem povsod iskal razne stvari po kitari, in če sem koga srečal, ki je kitaro znal, mi je vedno mogel pokazati 1, 2, 3 akorde, tako da sem se več naučil. No in malo pred tem, preden sem srečal Cliffa Richarda, je Radio Zagreb, jaz sem namreč srečal hčerko producenta Radia Zagreb na morju. Sem jih zabaval eno poletje in ona je rekla, da letos oče vabi en angleški mobilni studio, da pride v Jugoslavijo snemati, takrat je bila še Jugoslavija, snemati našo ljudsko glasbo oziroma vaško glasbo. Hodili so po vaseh in če je kdo znal kakšno originalno pesem iz krajev, kjer so bili, so jih posneli. No in so rekli, Nela je bilo ime tej punci in je rekla, da bomo te posneli 3-4 pesmi, da boš imel pač posnetke. In jaz sem posnel Krila in kot drugo sem pa posnel Blowing in the Wind od Bob Dylana. In glede na to, da je bilo to leto 65, ko Bob Dylan komaj je postajal znan v Angliji. Jaz sem pa že imel njegove plošče, ker smo imeli ene prijateljev iz Amerike, ki so hodili k nam, iz Avstrije so hodili in ta Roger mu je bilo ime, mi je prinesel ploščo od Bob Dylana in sem se jaz učil komade. No in ko so Angleži slišali, pridejo v Jugoslavijo, v Angliji komaj Bob Dylan se je začel pojavljati, in pridejo v Jugoslavijo in dobijo enega najstnika, ki zapoje Dylanov komad, in so mi rekli, poslušaj, ti moraš z nami jeti. Mi imamo studio v Londonu, pridi z nami in bomo naredili ploščo. In sem jaz rekel, žal ne morem, jaz moram jeti v vojsko, oziroma srednjo šolo moram končati, moram maturo narediti, pa potem gremo v vojsko. So rekli, nič ne skrb, mi bomo še prišli in ti bomo povedali, in ko bomo prišli, ti bomo sporočili in da se boš takrat odločil. No in jaz sem po tistem, zdaj le bom pa preskočil, bom šel ko je Cliff prišel. To je bilo pa 68. leta, ko je on pel Congratulations na Evrovizijskem festivalu. In ponovno, po isti poti, Nela me je poklicala in rekla, prideš v Zagreb plakate lepiti za Cliffov koncert. Sem rekel, ja pridem, ni problem. In sem lepil plakate in seveda sem bil potem povabljen v hotel, v Esplanado na večerjo, na koncert seveda. Srečal sem, sicer Cliffu sem takrat samo eno ploščo dal za podpisati, nič drugega, ampak na večerji sem pa sedel zraven Cindy Kent, pevki, ki je bila v skupini, ki je spremljala Cliffa. In midva sva se pogovarjala, jaz sem ji povedal, kaj delam, sem ji povedal, da pojem, da pišem pesmi, že takrat kljub temu sem jih napisal mogoče 1, 2, 3. In mi je dala njeno telefonsko številko, rekla, ko prideš v London, me poklič. Jaz sem se takrat mislil, kdaj bom jaz šel v London, to je nemogoče, jaz grem zdaj v fabriku delati. In potem enostavno sem zbiral te telefonske številke in jih zapisoval. In sem rekel, mogoče bojo pa kdaj prav prišle. No in ko sem jaz potem končal srednjo šolo in vojsko in se zaposlil v Ljubljani, v Metalki, in sem že 1 leto pa pol delal pri enem zelo prijaznem direktorju, in sem dobil pismo iz Londona, da prihajajo, ta studio ponovno prihajajo v Jugoslavijo. Jaz sem pa takrat pač imel službo, ampak sem rekel, da tole pa lahko izkoristim, in sem mogel mojemu šefu povedati, da bi rad šel v London. In on je ravno dobil, mislim, da je dobil napredovanje v zunanjo trgovino oziroma za direktorja zunanje trgovine, in je želel mene s seboj vzeti, zato ker sem dobro angleško govoril. In takrat sem mu pa rekel, da sem dobil to povabilo, da grem v London, in on mene pogledal in je rekel, veš,
če bi bil jaz toliko star, kot si ti, bi jaz verjetno tudi to želel narediti. Rekel, glej, jaz ti bom dal 1 leto. In če ti prideš nazaj, če ti karkoli zalom, ti prideš nazaj, imaš službo. In to je bilo za mene pravzaprav tista pika na i, ki je pomenila, da lahko grem. Zaradi tega, ker če sem imel to možnost, da ne bom nič zapravljal, da bom pač nekaj doživel in da če se mi slučajno ne zgodi, bom pač prišel nazaj in bom šel nazaj v službo. In ko sem prišel in sem seveda se usedel v avto in šel z njimi v London. In v Londonu sem en vikend, no še to moram povedati, ko sem jaz spraševal v Londonu, kaj sem študiral oziroma v kakšno šolo sem hodil, sem vedno rekel, I studied heavy metal. In je bilo to zelo, mislim, kar na lepem sem poklikal to, da je pač metalurgija, pa heavy metal, pa da oni razumejo heavy metal. Tako in drugače, ne lahko. Tako in drugače in je bilo kul. No, v glavnem, jaz sem en vikend sem imel fraj in sem poklical Cindy Kent v London in sem rekel, sem mislil, da mogoče bo rekla, kdo pa si ti, kaj pa ti mene kličeš. Ampak ona je čist od začetka je očitno prepoznala moj akcent, karkoli, kako sem jo naslovil. In je bila čisto navdušena in je rekla, glej, jutri te čakam na Victoria Station oziroma postaji Victoria v Londonu. Ti pridi, prinesi kitaro s seboj in te bom nekam odpeljala. Samo to sem vedel. Sem pač pogruntal, kako se pride do Londona, kako, kje je ta Victoria. Pridem ven z vlaka in ona me res tam čaka. In se usedel v en mini Morris, se odpeljal nekam na eno podeželje, ker je bil tako en tak grad skoraj, pa okolje je bil pa poln šotorov, kjer se je marsikaj dogajalo. Poln ljudi, en šotor je bil za plesalce, en šotor je bil za igralce, en šotor je bil za pisatelje in pesnike in tako naprej. In zvečer je bil en šotor za koncerte. In je ona rekla meni, koliko časa ti lahko igraš? In sem jaz rekel, če vse moje slovenske, pa vse angleške danes kap mogoče 1 uro. In je rekla, super, danes si gost zvečer na koncertu. Sem rekel, v redu, cool. No in zvečer me pride iskat, vzamem kitaro in me pripelje v en šotor na oder in me porine pred mikrofon. Mislim, tako enostavno me porine in me predstavi. In jaz se tam postavim, pogledam pred sabo na tla, vsi so na travniku sedeli, pod šotorom seveda, in pred mano s prekrižanim nogami sedel pa Cliff Richard. In sem zdaj rekel, zdaj pa ali boš ti hitro nekaj zapel, ali pa boš, da zbežiš. In sem odpel tisto mojo uro, tisto, kar sem znal, in vse moje komade, pa vse tiste angleške, ki sem jih znal. In sem dobil toliko kontaktov po koncertu, da sem verjetno imel en takle pok, ne vem, skoraj 10 centimetrov debel pok teh poslovnih vizitk od povsod, iz televizije, z radijev, iz časopisov, iz povsod. In enostavno takrat naprej mi ni bilo treba nič več se ukvarjati s tem, kaj bom počel, ker sem prvič sem imel kontakte, kamor sem lahko poklical, ampak so že mene vabili, da pridem. In je bilo najbolj zanimivo bilo to, da jaz sem takrat po zaslugi Cindy Kent ostal v Londonu, nisem se več vračal, ta studio je bil na jugu Anglije, v enem mestu, ki se imenuje Eastbourne, in ona je meni dobila službo v eni gramofonski družbi, kjer sem vlagal plošče v vitke. In ta firma je en dan so prišli k meni in so rekli, da čez, ne vem, en teden bo v Londonu en koncert, kjer bo Cliff Richard pa Johnny Cash bojo nastopili.
In so rekli, da en komad bo zašpilo pred koncertom. In sem res prišel tisti dan v Earls Court Areno, približno 50,000 ljudi, se postavim na oder, odšpilam moj komad in potem čez en mesec pa dobim LP ploščo, kjer so posneli ta koncert in na plošči prvo vidim Johnny Cash, slikco, pa vidim ene dva druga benda, pa vidim Cliffa Richarda, pa na koncu pa je moja slikca. In sem rekel, kako pa je to? In moj komad, tisti komad, ki sem ga izvedel, to je bila moja prva plošča leta 1973. Ja, iz, lahko rečeva, male žirovnice na velike odre, pa je bilo težko zamenjati ta mir, ta krasen razgled na gorske hribe za utrip velemesta. A je bila ljubezen do glasbe tako močna, da niste niti imeli časa razmišljati o tem? Ne, takrat nisem res mogel razmišljati, ni bilo možno, da razmišljam. Drugače sem pa zelo kmalu dobil vabila, da sem hodil pravzaprav po celi Angliji. So me vabili. Sploh v šole so me takrat vabili, zaradi tega, ker sem bil ene vrste egzotika, zato ker vzhodna Evropa Angležem ni bila jasna, sploh pa ne za železno zaveso, to, kar so mislili, da Jugoslavija takrat predstavlja. In ko so najdel nekoga, ki je bil pravzaprav še v takih letih, da je lahko z mladino komuniciral, in da sem govoril angleško in da sem jim zapel pesmi, jim je bilo to zelo so me želeli srečati pa uporabiti za stvari. In veliko takšnih zgodb je še v vašem življenju. Midva bova tale klepet zdajle malce prekinila, pa si privoščila še eno vašo legendarno Julijo, potem pa rekla še kakšno o ustvarjanju, pa tudi zadnjem albumu, ki opisuje lepote vaše domače žirovnice. Razpuščeni lasje, skrito brez med dlani, nežna kakor cvet, kot da komaj 15 let ji je. Julija objokana, niti treba skrivati solza. Solze so kot biseri, bolečina jih rodi. Ustne nežno drhti, šepetajo ime, razočaranje, kakor pelin zagreni. Srce Julija objokana, Julija, oh Julija, pusti bolečini, da izlije se na tla. Julija, objokana, niti treba skrivati solza. Solze so kot biseri, bolečina jih rodi.
roze so kot biseri, bolečina jih rodi. Na stežaj Sorina radijska klepetalnica. z Aleksandrom Meškom klepetamo danes in odkrivamo zanimive zgodbe iz njegovega življenja. Zdaj le bova rekla kakšno o vašem delu. Vaš ustvarjalni opus je izjemno bogat, podpisani ste pod več kot 20 plošč, ki so nastale za slovenski, evropski in ameriški trg. Veliko se je nabralo teh zgodb, tako tistih, ki ste jih izvajali vi, kot tistih, ki ste jih napisali za druge glasbenike. V katerem jeziku pa je lažje ujeti navdih, glede na to, da ste sicer tudi na Cambridgeu diplomirani anglist, a vam je lažje pisati o domači slovenščini ali morda v angleščini, ki vam je pravzaprav po drugi strani prav tako zelo domača, ne? Saj ste dobršen del svojega življenja preživeli v Angliji. Ja, splet okoliščin je nekako botroval temu, da sem se zelo dobro naučil angleško, ampak to je seveda s pomočjo. Jaz sem namreč že na tistem prvem koncertu, ki sem ga prej omenjal, ko je Cliff Richard sedel na travniku, srečal enega angleškega pesnika iz mojih let, se pravi, sva bila istih let, ki je bil že, on je že pisal, bil je novinar in je pisal za eno revijo, se mi zdi, rock revijo, in je ravno takrat je naredil, ko sem ga jaz srečal, je imel intervju z Johnom Lennonom, ker je bilo, vsi so takrat želeli Johna Lennona, on ga je dobil in je naredil en zelo tak zanimiv, dolg intervju, in glede na to, da je bil pesnik, sva midva sedela in dosti blizu mene je živel in sva se srečevala stalno, in on je pravzaprav mene naučil, kako razmišljati, ko pišem v angleščini. Namreč začela sva prevajati moje slovenske tekste in on bi lahko to sam naredil, napisal pač en svoj tekst, ampak je on želel, da mu jaz razložim, kaj sem jaz napisal v originalno, in potem in jaz sem mu to na široko razložil in on je meni dal iztočence pravzaprav. Povedal mi je, kako bi Anglež to povedal, recimo eno, in potem sem jaz moral to zložiti ritmično, da je pravilno šlo na melodijo, recimo tako kot Krila, ko sem jih prej, kadar jaz sem čisto sam, sva prišla po enih večjih poizkusih, prišla na rešitev In my room and on my own. In my room and on my own, watching sleepy sun tuck down. Mislim ampak to ne moreš, jaz tega ne bi mogel sam takrat narediti. Sem mogel nekoga dobiti, da mi je v bistvu pesniško predstavil jezik, ker ti moraš na en način razumeti, kako se besede postavljajo, če jih ti pesniško uporabljaš, je čist drugače kot pogovorno. In tudi idejno, kako ideje uporabiti v tisto, kar si ti razmišljal, kako uporabiti to v besedah. No in to, jaz sem imel izredno srečo, da sem imel tega prijatelja in sva mogoče prevedla sigurno enih ducat mojih pesmi, slovenskih v angleščino, in to sem potem jaz porabljal kot v koncertih, na koncertih v Angliji. Kako ponosni pa ste bili, ko ste napisali svojo prvo pesem Cliffu Richardu? Cliff Richard me je pravzaprav, on je bil izredno navdušen nad Julijo. Jaz sem takrat, se spomnim, ko sem to Julijo verzijo, ki ste jo pravkar slišali, je prva verzija. Sem jo posnel na Radiu Luksemburg, tisti radio, ki sem ga jaz želel poslušati, vedno, ko sem bil mlad. No in sem jo potem takoj nesel njemu v studio in on jo je dal gor in je rekel, to je pa super komad. In od takrat mi je obljubljal, da jo bo posnel, pa jo ni posnel.
julije. Ampak ko je pa tam v začetku 80-ih snemal eno novo ploščo, je pa prišel k meni in je rekel, zdaj pa rabim eno pesem kot naslovno pesem moje plošče. In mi je dal naslov Now You See Me, Now You Don't. In sem jaz potem doma napisal oziroma pisal in sem napisal komad, ga posnel in mu poslal in potem sem čez en mesec zvedel, da je pravzaprav, da bo to pesem, ki bo naslovna pesem njegove plošče. In še ena druga je bila tudi gor, ampak zanimivo je bilo nekaj drugega, da sem jaz potem izvedel, da je on ta isti naslov dal vsaj enim 5, 6 piscem Angležem. In da sem jaz med Angleži zmagal z mojim komadom. Takrat sem se počutil dosti ponosno. Sem rekel, jaz sem Gorenc in sem zdajle pa najdel en način, kako enemu Angležu prodati rock'n'roll. Mislim, to je bilo, samo nisem prodal, on je mene prosil, ampak tak občutek imaš potem, da si pač nekaj dosegel s tem. No? Tak dober občutek, ne pa tudi sicer ste z velikim veseljem na svojih koncertih v glasbeni program vključili tudi slovenske pesmi, ne? In poslušalci so jih zelo dobro sprejeli. Ja, predvsem tiste, recimo, ki sem jih prevedel iz angleščine v slovenščino, sem jaz dostikrat zato, da sem Angležem dal občutek, kaj je naš jezik, kako to zveni. Recimo Streets of London, to je ena pesem, ki jo Angleži, Londončani vsi poznajo. In jaz sem to prevedel v slovenščino, v Ljubljanske ceste in sem potem začel v angleščini in potem en vers zapel oziroma en del zapel v slovenščini, tako da so Angleži nekako dobili v uho, kako to izgleda, kako se to sliši. Tekom vaše ustvarjalne poti ste nastopali z različnimi orkestri, simfoniki v Ljubljani, simfoniki v Londonu, stali na velikih koncertnih odrih, nastopali na posebnih dogodkih, ustvarili tudi zelo veliko enih takih posebnih zgodb in projektov. Ena taka prav posebna zgodba vas povezuje tudi v Škofjo Loko, ne? V letu 2008 ste nastopili na Loškem gradu, kjer smo ob Tednu Evrope poslušali en tak jagodni izbor vašega glasbenega ustvarjanja z naslovom Črno-bele slike in vse barve vmes. Res je, ja. In celo DVD obstaja tega. Tisto je bilo posneto in video in audio. Zanimivo. Mislim, se v Škofji Loki sem bil dostikrat, ampak tisto je bil pa poseben koncert, takrat na gradu. In če sva že pri posebnih zgodbah in posebnih koncertih, eden takšnih se je verjetno zgodil tudi v Hyde Parku, kjer ste kot edini slovenski avtor imeli enouren koncert ob 50-letnici zmage nad fašizmom, ne? To je pa recimo ponovno, Angleži zelo radi povabijo tiste ljudi, za katere so recimo oni med drugo svetovno vojno tudi se borili, ker Angleži vojaki so prišli tudi v Jugoslavijo takrat in so imeli zelo tesen, v bistvu Anglija je zelo pomagala Jugoslaviji, da je premagala, pač se borila s fašisti in tako naprej. No in ko so zvedeli, da jaz obstajam kot Jugoslovan takrat še, da sem pač živim v Londonu in prepevam in poznam Cliffa Richarda in tako naprej, so me povabili, da pridem v Hyde Park in pač nastopam tisti dan. Se je bila tudi, sicer ne takrat, ampak malo kasneje tudi kraljica prišla tja na isti dan, seveda. In za mene je bilo to tudi zelo zanimivo. Mislim, da se nekdo spomni in sem bil tudi v programu natisnen. Tako da to mi je bilo tako. Sem rekel, no, mogoče je pa potrebno, da je lepo, da sem del tega tudi tukaj. Londonski simfoniki pa so zaradi vas prišli tudi v Slovenijo. Podarjeno srcu je bila ena taka zgodba, ki ste jo posvetili Sloveniji, 20-letnici države, ne? Tako, no, jaz sem to začel pisati pravzaprav preden se je Slovenija osamosvojila. Jaz sem z Londonskim simfoničnim orkestrom delal
oziroma 88, 89 v Londonu že smo posneli to ploščo, pa z drugimi gosti, tudi Cliff Richard je bil, Rick Wakeman iz skupine Yes, če poznate Yes skupino, to je bila ena hujših rock'n'roll skupin angleških. Ampak mi smo potem prišli tudi v Ljubljano in v Ljubljani delali z zbori, konzorcijum Muzikum, radijski komorni zbor, pa slovenski oktet je tudi pomagal. In vsi, Rick, Cliff in vsi so prišli tudi v Slovenijo takrat, in to na Bled, ko je bila promocija te plošče, to je bilo pa 91. In je bilo zanimivo, kako se je to zgodilo, preden, ko se je dogajalo takrat pri nas politično, ne vem, ko se je trgalo vse narazen. Takrat sem jaz tudi spremenil, namreč midva nisva še povedala, da sem jaz drugače, so mi v Londonu spremenili ime, ker so Mežek jim ni šlo preveč dobro iz ust. In ste postali John, ne? Ja, John je, ampak to je pravzaprav prevod mojega imena, zaradi tega, ker moj oče ime mu je bilo Janez in v moji vojaški knjižci je pisal Aleksander Janez Mežek. In ko so mi želeli spremeniti ime, so mi dali cel spisek imen, da se odločim za enega. In mi ni bilo nič všeč, mislim, to so bila imena čist anglosaška. In sem potem jim rekel, da mogoče bi lahko bil Janez, ne, Aleksander, John. In jim bilo zelo všeč, so rekli super. No in pa sem jaz pod tem imenom delal do konca 80-ih in takrat sem pa rekel, ko sem delal Podarjeno srcu, sem rekel, to je bila pa plošča, ki je bila napisana za Slovenijo. Za mati, za prijatelja, za pesnika, za morje, za Ljubljano in tako naprej. In takrat sem rekel, ne morem jaz to delati pod imenom Aleksander John. In sem spremenil ime nazaj v Aleksander Mežek. Se to me je nekaj stalo, namreč od tistega trenutka naprej nihče več ni vedel, kdo pravzaprav je, ne? Ja, kdo je Aleksander. Nisem bil pa toliko popularen, da bi to lahko naredil, tako kot je Prince rekel. From now on I'm just the artist. Ja. Ampak vaš glas pa je ostal v srcih vseh ljubiteljev dobre glasbe. Zdaj en del vašega srca je tudi pri športu. Nisem uspela izbrskati, če vam je kakšen šport posebej ljub. Sem pa našla podatek, da ste podpisani pod slovensko in evropsko himno Fair Playa z Adijem Smolarjem, ne? Ja, zdaj ne več. Zdaj, Adi je namreč v tistem trenutku, ko sem jaz to začel pisati, on je bil tisti, ki je mene poklical in me je prosil in je rekel, glej, jaz ne znam toliko angleško, da bi lahko cel tekst napisal za to. In sem ga potem jaz. Ampak njemu v zahvalo sem, ker mi je pač to dal, sem ga podpisal kot sodelujočega, ampak sva to že spremenila. Tako da, ampak vse skupaj se je zgodilo v Ljubljani, ko sem jaz pred Evropskim komitejem, ki je prišel na obisk, Miro Cerar je takrat jih povabil in je mene prosil, če pridem in zapojem to, in sem jim zapel in so Evropska komisija, ena iz te komisije prišla k meni in rekla, dajmo se mi zmeniti, da bi to pesem vzeli kot himno Evrope. In potem sem hodil v Bruselj se dogovarjati in posnel sem to pesem in so bili zelo zadovoljni in jo imajo kot himno že takrat, oziroma ne himno, ampak je pesem, ki predstavlja to. Vrednote Fair Playa. Ja. Kako pa ste sicer športom? Jaz sem v žirovanci. Ne moreš brez športa. Eno je odbojka, to je nujno, moraš igrati odbojko, če si fant. Ping-pong oziroma namizni tenis. Jaz sem zraven imel pa še atletko. Jaz sem zelo hiter tekel, zelo rad sem v višino skakal in sem bil na gorenjskih tekmovanjih v atletki in bi me tudi na Jesenicah so me hoteli trenirati, da bi v višino skakal, ampak
sem potem mogel bi zelo zgodaj vstajati in hoditi v železarje Sinice, je takrat bil, trenirati in sem jaz trenerja vprašal enkrat, sem rekel, koliko bi jaz lahko preskočil, ker je rekel, ja, ti si malo premehen, malo čez 2 metra mora biti, sem rekel, kakšnega svetovnega rekorda ne bi mogel postaviti, rekel, ne, to pa ne. Sem rekel, pa ne bom hodil na trening. Ste pa trenirali s kitaro v roki in če ste že omenili domačo žirovnico, potem bova zdaj čisto na kratko omenila še eno posebno zgodbo v poklon naši prelepi Gorenjski in vaši domači žirovnici. Žirovniška koreta, sem prav rekla? Ja, absolutno, ja, smo vsi Gorenjci, absolutno. A veste, kaj je koreta, veste? Ja, to je tisti dvokolesni voz, ne? Voz, ja. No in Žirovnica ni samo ena vas, je 10 vasi. Se pravi, se tukaj verjetno ljudje vedo, da Most, Žirovnica, Vrba, Selo, Breznica, Zabrezenca, Smokuč, Rodine in tako naprej, je vse Žirovnica, mislim, zdaj vsi rečemo Žirovnica. Včasih mene v Mostah kdo vstal pa reče, zakaj ti vedno govoriš, da si iz Žirovnice, ker si iz Most? Sem rekel, zato, kadar rečem, da sem iz Most, vsi rečejo, tam pri Brniku. in pa rečem, pa se moram pa pol ure pogovarjati, da jim razložim, kje je to. Ker Most je velik po Sloveniji. No, tako da, tukaj gre za tako malo Gasparijevski pogled na naše vasi. Namreč jaz se spomnim, kako je bilo, ko sem jaz odraščal. In za mene je pravzaprav te vasi prvič so zibelka kulture slovenske zame. Ker je tok teh naših mož, ki so od Čopa, Jana, Finžgarja, Prešerna, ki so Janšo, recimo, ki so zgradili ne samo slovensko kulturo, ampak mislim, tudi pisatelji, pesniki, čebelari, mislim, vse različne zvrsti in vsi so bili nekje v tujini. Vsi so nekje študirali, vsi so tja nosili tisto znanje, oziroma tudi dobili znanje in ga prinašali nazaj domov. No in drugo je pa, da so te vasi imele en poseben čar. Za mene je bilo odraščanje v Žirovnici čudovito. Mislim, jaz še zdajle se mi kar stoži včasih, da ne moramo več tako živeti, kot smo včasih. Jaz v vsako hišo si lahko šel, posod so bila vrata odprta, posod so ti dali en kruh s medom pa s putrom, ker si bil mlad, povsod si bil doma, po celi vasi, nikjer nisi bil, nihče ti ni rekel, zakaj si pa zdajle prišel. In to je bilo, eden drugemu smo pomagali, pa eden drugemu smo hodili na obisk. In tega je škoda, da je to nekako ušlo. No in žirovniška koreta je to. In koreta pa zato, ker je vsaka vas imela tudi zelo avtohtono izdelavo korete. Je bila čisto drugačna v vsaki vasi. In nekdo mi je enkrat povedal, da te korete izginjajo zaradi tega, ker gnijejo na skednjih in v hlevih in tako naprej. Moram reči, da v Vrbi je še ena stara več kot 100 let. Ampak tisti večer, ko so se midva pogovarjala, so ven stopila pred vrata. Zvečer je bilo in točno nad stolom, nad vrhom stola, je stal veliki voz, ozvezdje, točno nad vrhom stola. In takrat sem jaz napisal, to je bil 1. marca noč, se piše v sami pesmi, sem napisal kdaj. In sem rekel, mojemu prijatelju sem rekel, glejo, koreto, niso vse zgnile, tam le gor je, ne? Ostaja zavedno, budi spomine, o njih bova kakšno več rekla, tudi v prav posebnem pogovoru. Zdajle pa si privoščiva še nekaj malega makalonce. Po svežih novicah pa vas, drage poslušalke in poslušalci, čaka še nekaj zgodb o legendarni sivi poti, ki jo poznamo in pojemo prav vsi. Na stežaj. Sorina radijska klepetalnica.
Ja, kot obljubljeno, nadaljujemo še nekaj trenutkov Sorine radijske klepetalnice, danes tudi po 9. v družbi Aleksandra Meška. Zdaj, greh bi bil, če bi vas domov v Žirovnico spustili brez zgodbe o legendarni Sivi poti, pesem, ki je pravzaprav ponarodela in celo bi si upala trditi, bolje prepoznavna kot original. Zanimivo je to, ja, da recimo sploh pri nas. Mene verjetno najbolj preseneča, da parkrat sem bil zdajle v pri otrocih predšolskih in ko bi prosim prvič, katero pesem bi zapel, vedno rečejo ali Julija ali pa Siva pot in najbolj me preseneti, da vsi stari 5 let, 6 let pojejo zraven. Je pa Siva pot, to lahko poveva, priredba pesmi, ki jo je v originalu vam prvič predvajala Olivia Newton-John. Kako gre tale zgodba? Ja, mene je Cliff me je pravzaprav peljal k Olivia Newton-John na en razgovor, pa kavo, pa tako naprej. In ona je zavrtela Take Me Home Country Roads, ki jo je ravno takrat posnela. In jaz sem bil toliko navdušen nad njeno verzijo te pesmi, da sem šel domov, ko sem šel domov, odhajal, sem že pisal slovensko verzijo. In ko sem prišel v moje stanovanje, meni se ni trajalo več kot 15 minut, 20 minut, da sem napisal. Navdih pa seveda lepote domače gorenjske, pa France Prešeren, ne? Tako je, Prešernova dežela naša nima lepšega kraja, kot je okolica ta podoba raja in podoba raja. Prav ta me je skoraj raj si. In to mi je dalo v bistvu navdih in to je bil začetek in zelo hitro se je vse zložilo, tako da. Kolikokrat ste jo že odigrali oziroma zapeli, bi si upali povedati kakšno številko na to temo? Ne morem. Trilijoni so to. In danes naše poslušalce čaka prav posebna različica, ne? No, in brez tega ne grem dam. Jaz hočem slišati zbor Radia Sore. In kar si naši gostje zaželijo, to tudi dobijo na lastno odgovornost. Ampak se res iskreno vsi skupaj veselimo vaše sive poti malo drugače. Naj zazveni. Probajmo. Skoraj raj si ti gorenjska, sive gore in zelene reke. Tu življenje skriva svoj zaklad, stara si kot sonce, mlajša kot pomlad. Siva pot, vodi me, kamor hoče srce, na Gorenjsko, kjer gore so, vodi me, siva pot. Le spomini še živijo, zemlja stara, trda neizprosna. Rdeča roža tvojih je laseh, nežna mesečina, solze v očeh. Siva pot, vodi me, kamor hoče srce, na Gorenjsko, kjer gore so, vodi me, siva pot. Ko vstaja jutro, slišim klice iz daljave, radio spominja me na dom tam nekje. In ko se vozim po betonskih magistralah, mislim na tele, siva pot, vodi me, kamor hoče srce,
na Gorenjsko, kjer gore so, vodi men, siva pot, vodi men, kamor hoče srce, na Gorenjsko, gor na Sorom, vodi me, siva pot, vodi me, siva pot, vodi me, siva pot. Ne vem zakaj, je bilo toliko enega pregovarjanja na začetku. Odlični ste bili, odlični, super. Ja, tole je bil jutranji koncert celotne radijske ekipe po zaslugi Aleksandra Meška. Hvala lepa. Ja, hvala vam. Z veseljem. Naši pevci se zdaj poslavljajo, midva pa počasi žal tudi in z veseljem čakam naslednjo priložnost za druženje pred našim mikrofonom. Do takrat pa še veliko ustvarjalnega duha. Mi bomo z veseljem poslušali vaše glasbene zgodbe. Hvala lepa, mi bomo pa z veseljem poslušali radio. Tako, se veselimo naslednjega obiska. Hvala lepa za vse in srečno pot nazaj domov na prelepo Gorenjsko. Na stežaj. Sorina radijska klepetalnica.